Matjaž Kopitar, lahko bi rekli, da saj po mojem mnenju izjemna predstava, lepa tekma, tekma, ki ste si jo lahko samo želeli in na koncu tudi zmaga. Čeprav pripravljena tekma, zmagati je vedno lepo. Ja, siguran, da no. Ja, se strinjam. Bila je dobra tekma, zelo dober, zelo dober smo se postavili. Nekako, zdaj lahko je govoriti, ne, da so pač poslušali, kar smo jim povedali, pa to, ampak res zelo, zelo v redu. No. Tudi moram reči, znali smo odgovoriti na njihovo, v momentih kar grobo igro, nismo nekako poklekanili. Tako da to se samo kaže prav karakter te ekipe in ja, kar v redu zaključek vsega tega. To so odlike, ki se enostavno pridobijo, ki jih imaš v sebi, ampak jih je potreba gojiti. Pod vašim vodstvom je to skoraj da obveza. Ja, normalen, da ti fantje včasih podcenjujejo samega sebe, no, tako da v bistvu treba jim je dvigant moralo, morajo si zaupati, kar včeraj, če primerjam te dve tekmi včeraj, nekako se niso zaupali in zaradi tega so imeli igralci Kazahstana bistveno več prostora kot danes, ampak nekako jim pokažeš to na sestanku, na videu, nekako začnejo verjetno in to je potem, in to je potem bilo danes, zaradi tega je bilo to danes drugače, ker so si zaupali, ker so igrali tako in potem je to bistveno lažje. Enostavno so naši fantje danes tudi iskali tisto priložnost, da povedejo, da nekako pridejo do tega, da premagajo tako zahtevnega nasprotnika. V prvih dveh tretjinah več strelov pa znova ni šlo. Neučinkovitost, lahko govorimo sploh o tem, da smo bili neučinkoviti do obeh golov. Ampak ko je steklo, je bilo to res to. Ja, v bistvu nekako smo spregrali ogromno priložnosti, ampak medlo je bilo tam okrog gola, kar sem poudarjal na teh obeh dveh tekmah, tako da potem, ko je pač pozadaneš, je zdaj lahko biti pametan, ne? Ampak več bomo mogli narediti še prometa pred nasprotnimi vratami, ker na odprte strele danes je zelo težko dosegati zadetke, no? Tako da lep primer je gol Gala, kjer je bil vratar pokrit z njihovim igralcem sicer, ampak bil je pokrit in potem je težko to loviti. Ne? Tako da, če ste opazili, oni so takoj, ko je Šopak na branilce, dva igralca sta bila pred golom in potem je vratar v bistvu en teži. In to je zdaj ta hokej modern in treba iti tja, kjer boli in iz tega potem pridejo priložnosti in zadetke. To je tudi hokej, ki vam je blizu, hokej, ki enostavno ne dovoljuje dobesedno nobenega trenutka, da bi malo razmišljal o drugih stvarih. Koncentracija mora biti popolna, nič proti nič je bilo dolgo, skoraj da ne, brez napak in to je potrebno zdržati. In to ti fantje, ne glede na to, da bodo nekateri odpadli, da ne bodo v Stokholmu, znajo izpolnjevati, kar je tudi prednost in nekaj spodbuda za naprej. No, to so mladi fantje, ne? Tako da, zdaj, če oni ne bodo člani ekspedicije za Stockholm so oni siguran naša prihodnost in tako sem je že večkrat povedal, ne, to je z njimi treba delati, z njim se treba ukvarjati. Kar si pa rekel je pa to pa še mečkan več, da hokej pa še ko spiši hokej, ne, tako da drugačne gre. Štiri tekme, zahtevne, Kazahstan brez doma še zahtevnejši od Italije, ampak sedaj pa 12 treningov. Kaj bo tisto, kar vas bo sedaj do naslednjega četrtka najbolj zanimalo? Pride nekaj novih obrazov, žal pa tudi nekaj težav. Ja, v bistvu te težave, te poškodbe danes, res sem bil slabe volje, oziroma sem še kar slabe volje, ne glede na to zmago. Tako da, kaj je svemno, težko, zmeram vsak dan s strahom, nekako igrajo tekme s strahom, pogledaš naslednji dan, kaj je novega, kako je, ali poškodba ali ni. Ampak to je pač play-off in zelo težko bi preboleli, recimo, da ne je bilo Davida, da ne je bilo Marcela, sta letos v super formi. Tomaš je pokazal, da je še zmeram pravi za to ekipo, tako da ni fajn. Ampak kaj ćemo, ne? Jaz zdaj upam, da z nikomer od njih ni tako hudo, da ne bi mogel igrati na svetovnem prvenstvu. Bojo pa prišli utrujeni in ne vem kaj vse, tako da bomo delali na tem. Ne? In teh 12 dni ni popuščanje, jutri ob 9. Ja, seveda. Ja, mi moramo delati. Ne? Zdaj v bistvu, zdaj smo se nekako mogoče malo šparali,
nekaterih so danes res malo več igrali, bodo jutri mečkan manj dopoldan. Popoldne pa petek bomo pa izkoristili za če lahko temu rečemo, teže treninge. Hvala lepa in srečno. Ja, hvala. Luka Gračnar, najmlajši med našimi vratari. Luka, danes ste dobili priložnost, lahko bi rekli po vsem tistem, kar ste prikazali, zares lepo in kako ste sami podoživeli zares težko tekmo z Kazahstanom? Ja, zelo napeta tekma, zelo trda tekma na nož, zelo veliko kontakta, fizične igre. Kazahstanci so bili zelo trdi, pokazali so tudi zelo veliko hokejskega znanja. Vendar pa smo mi igrali svojo igro, jih zelo dobro zatirali in na koncu se nam je pač samo obrodilo tisto, kar smo celo tekmo delali, pač napadali gol in enkrat se pač mora odpreti. Nam se je v zadnji tretjini in smo to tekmo obrnili v našo prid in mislim, da smo povsem zasluženo zmagali. Pri 20 letih ste že stalni član naše garderobe. Ne bom razmišljal, to je stvar selektorja, kdo bo potoval v Stockholm. To je in čast in obveza obenem. Ja, definitivno je to čast in obveza, da sem lahko zraven telah fantov, so res, smo res izjemna grupa, zdaj se zelo dobro počutam vsakič, ko prijem na reprezentančno zbor in upam, da bom lahko zraven še dolgo, sedaj in pa še naprej. Prav zagotovo, ampak dolgo časa ste že zunaj. Ta hokej, ki se sedaj igra v Sloveniji, je hokej, ki naj bi bil tisti hokej v tem trenutku najboljši. Tudi za vratarja so to posebne zahteve. Ja, mi igramo, mislim, da za vratarje zelo dober hokej. Na meni zelo dobro je naklonjen tudi vratarjem, saj nekako cela ekipa kompaktno pomaga vratarju. Vsi se pomikamo v tem diamantu naprej, nazaj. Ne dopuščamo veliko teh nepreščetih situacij, ne riskiramo preveč. In mislim, da je to kar način sodobnega hokeja, sploh za našo reprezentanco. Vemo, da če hočemo igrati v A skupini proti veliko boljšim reprezentantom, kot so Rusija, Kanada, Švedska, se nekako ne moreš spustiti v brezglavi dir z njimi, saj to so igralci, ki te z eno potezo izločijo več igralcev iz sistema, iz tekme in potem je težko igrati. Treba je obdržati to formacijo, ne glede na vse, in potem se da igrati tudi proti tem najboljšim reprezentancam. Ste v Salzburgu, dobro veste, da je potrebno delati, da je potrebno garanje. Brez tega enostavno ni nič. Kaj je tisto, na kar ste pri teh letih najbolj ponosni in kar si želite še izboljšati v nadaljevanju? Ja, jaz ne bi proti, mislim, sem še toliko mlad, ne bi inače izpostavljal kakršnokoli, mislim, stvari, na kaj sem ponosen, to bom upoj, ko bom zaključil kariero, nazaj pogledal, ne, kva sem vse dosegel, pa kva ne. Ampak od teh vrlin, ki jih imate v vratih, ves čas ste 100% osredotočeni na tekmo? Ja, jaz sam mislim mnenja, da je pri vratarju, pri vratarskem poklicu več kot 50% v glavi, v sami glavi. Ostalo je v tem modernem hokeju mora biti vratar tudi izjemen atlet. Ne nazadnje, nekateri pravijo tudi najboljše fizično pripravljen igralec v polju, saj je to delo tudi fizično zelo naporno, pa mogoče ne izgleda tako. Srečno in dobro opravite tudi v nadaljevanju. Hvala lepa. Blaž Gregorc, najboljši igralec današnje tekme, zahtevna tekma za branilce sploh. Z nekaj odličnimi podajami ste danes tudi zaposlovali tiste, ki so potem bili strelci, čeprav nam dolgo ni uspelo premagati odličnega kazahstanskega vratarja. Najprej beseda dve o današnji tekmi. Ja, res začeli smo zelo dober. Zapirali smo jih že v njihov obramben tretjin, tako da tudi napadalci so zelo dober del pravili. Nismo samo mi beki, ampak so jih že oni uničili njihov razvoj igre. Tako da v srednji tretjini smo zelo dobro odigrali, tudi obramben, jih nismo pustili, da so nas zavrteli, tako kot včeraj. Nismo jim pustili, da so imeli tiste priložnosti, tiste 100% priložnosti kot včeraj, tako da tekma je bila zelo, zelo, zelo boljša kot včeraj. Tako da samo stremimo naprej proti naslednji prodavstri in pa potem proti Stockholmu.
član prve obrambne dvojice, tako včeraj kot danes, zamenjava, enkrat Žiga Pavlin, enkrat kapetan Kovačević, to na igralca vašega kova ne vpliva? Ja, res je, da ne vpliva. Tako se je trener zamislil, pare, napade, tako pač je, tako se je treba sprijazniti, tako treba odigrati, vsak mu se treba znati igrati, ker vemo, da pride kdaj v igri, da se kdo poškoduje, kje kdo manjka, tako da moraš biti navajen za vsakmo igrati, vsakmo biti pripravljen. Tako da ni važno, kako tako trener določi napade, mora biti pripravljen za vsakmo. Kazahstan je pravo merilo, precej boljša ekipa, kot je bila Italija. Čeprav je bila Italija precej oslabljena, Kazahstanci pa grejo od nas direktno v Budimpešto. Take tekme so zelo pomembne, kajti na Švedskem vas čaka 7 približno takih tekem. Ja, vsaka tekma je dobrodošla, ne glede, je to Avstrija, je to Kazahstan, Italija. Vsaka tekma je dobrodošla, zelo krabimo minute na ledu, da se uigramo, da se pripravimo za ta Stockholm, da ostanemo v eliti. Tako da ne glede, pa je to Kazahstan, je to Italija prej. Res, da nisem igral pro Italije, tako da ne moram glih reči, kakšni so bili Italijani, ampak Kazahstan je zelo dobra ekipa. Vemo, da so podobno kot mi elita in pa B grupa nekje v sredini, tako da imajo zelo dobro ekipo, veliki igralci igra v KHL-u, tako da so zelo dobri na paku, drsejo veliko, tako da je zelo dobra tekma bila danes počeri. Ta hokej, ki se sedaj igra, ki ga tudi Slovenija poskuša gojiti, je hokej dobesedno, ki ne dovoli napak. Osredotočenost mora biti popolna. Če napako naredi napadalec, nekako še gre skozi, ko jo naredijo branilci, je težko. Kako držati osredotočenost celotno tekmo? Kaj je za vas tisto najbolj pomembno? Ja, to je res. Ja, pa če branilc naredi napake, ima večja, kot pa če je napadalec. Ampak to je bilo že zmeri, tako ni samo, zdaj pač, da je bilo samo tele tekme, to je že skozi. Pač hokej je tak šport, tudi ostali športi so tako, ena napaka branilca je lahko gol. Tako da, ne vem, pomagamo si tudi, napadalci pomagajo nam in njim, tako da smo kompaktni, to, kar je najbolj pomembno, posebej v srednji tretjini, da napadalci naredijo svoje delo, da jim že zastavijo v njihovi tretjini, da imamo mi pač malo lajšano delo, da ne pridejo s hitrostjo k nam. Hvala lepa in srečno. Hvala. Aleš Mušič, ja, dobrodošli nazaj v reprezentanco, seveda tudi čestitke za krono domačega prvenstva. Danes vaš napad že deloval tako, kot smo vajeni, skupaj z Pancetom in Goličićem. Kaj bi rekli, po prvi tekmi zelo, zelo zahteva nasprotnik? Ja, res je, Kazahstan je res dober nasprotnik. Se mi zdi, da smo kar enakovredni. Lepo je bilo normalno zmagati in se varant po zostanku je na nič. Drugač pa ja, mislim, da smo danes odigrali zelo dobro tekmo. Minimalno napak v obrambni tretjini, tako da smo zasluženo zmagali. Tam na začetku ste Kazahstancem tudi pokazali, da na domačem ledu se ne boste dali kar tako sprovocirati. Delovali pa ste tudi tako vi kot Žiga, da si enostavno želite v dresu z risom na prsih potrditve dobesedno v prvem napadu, ko ste bili na ledu. Ja, normalno čast je igrati za reprezentanco, to si vsak želi, tako da pač probala bo verjetno kar oba, da vse v sebe, da se na koncu vrstijo v ekipo. Normalno igrati na svetovnem prvenstvu je pač cilj vsakega športnika, tako da pač probala, trenirala bova, igrala bova po najboljših močeh, potem pa upam, da bo na koncu tudi v ekipi. V današnji tekmi, včeraj ste vse skupaj gledali še na tribuni, kajti prejšnji večer ste še imeli tekmo domačega prvenstva. Danes veliko več priložnosti z naše strani in pa tudi vsaj po mojem veliko več discipline. Ja, res je, včeraj so igrali tudi malo mlajši igralci, vidi se, da je kar nekaj novih igralcev v ekipi, kar je seveda dobrodošlo, tako da vsak naredi kakšno napako v obrambi, včeraj je bilo mogoče mečkan več, danes smo to zminimalizirali, tako da zaradi tega se mi zdi, da smo tudi veliko več imeli sami priložnosti in najprej za seveda ključ je ta obramba, potem pa s tem pride tudi šanse v napadu. Ste poleg tudi že na treningih, dobesedno od prvega trenutka, ko ste lahko prišli, Olimpija je v avstrijskem prvenstvu končala 22. februarja, se potem pripravljala na ta zaključek, kakršen koli že je bil. Je bilo kaj težavo ali ste bili brez težav pripravljeni za zahteve reprezentance? Ne, se mi zdi, da ni bilo nobenih težav, bilo je kar nekaj časa za počitek, pa seveda tudi za dobre treninge.
Normalno sam sem vedel, da se bom verjetno priključil reprezentančnim pripravam, tako da sem še sam tako dodatno malo treniral, glede zaradi tega, tako da pač še en mesec pa pol je bilo časa, ja, ampak kukor sem rekel, no, bil je čas za regeneracijo, bil je čas za dobre priprave, kar smo tudi s pridom izkoristili. Vodja tretjega, drugega, četrtega ali katerega koli že napada. Ostanite celi, da ne bo poškodb, ki nas nekako napadajo in dobro upravite priprave, potem pa gremo po tisto, po obstanek na svetovno prvenstvo. Hvala. Hvala. Čau.